V naslednji osvežilni fronti vas bodo prbile informacije o marihuani. Travi, šitu, ganji, kanabisu. A bova kadila? Ja, mislim. Ne. Ne, zato ker je to prepovedano, lahko dobiva kazen, pa še v službi sva. Ampak bova pa pokazala, kako to izgleda. Hipotetično. Nice. Oh. Si v redu? Super. 65% pokajenega THC-ja konča v kakcu, 25% pa v lulanju. Tisti, ki ste dobri v matematiki, ste najbrž pogruntali, da vidva pojvanjova, ki je konča 10%. Tisti, ki pa niste tega pogruntali, pa mogoče to še boljši razlog, da se zadržite in pustite svojim možganom, da se razcvetijo do viška svojega potenciala. Sploh škodljivo je redno uživanje, večkrat smo naletela na amotivacijski sindrom, kar pomeni, da se ti, če veliko uživaš marihuano, nič ne da, niti hangat s prijatelji, niti gledati osvežilno fronto. Kaj, je to sploh mogoče? Je, ampak niso povsem prepričani, kaj je vzrok in kaj je posledica. A je mogoče nemotiviranost posledica kajenja marihuane, ali pa je kajenje marihuane posledica nemotiviranosti zaradi drugih razlogov. A veš, kaj prej, kura ali jajce? Bomo pa zaradi postopne legalizacije marihuane v različnih državah vedeli vedno več. Raziskave bojo pokazale, kaj so dejanske negativne posledice kratkoročnega ali pa rednega uživanja marihuane. Ja, ker ena od posledic je lahko tudi, da pristaneš na kozolcu, tako kot babice, ki so se najedle kukjev. Ja, klasična začetniška napaka, zelo težko je določiti količino THC-ja v kukjih in sploh, če to počneš, počni to v družbi zaupanja vrednih ljudi. Kje misliš, da ti bo ta informacija prišla prav v življenju? Zdaj. Čau. Čau.